navijači dajo tisto energijo športnikom, ker vidijo, da je prisotnost, nevidna energija, kaj ne rečem. Slovenska hiša bo v samem centru mesta, odprta za javnost, praktično za vse slovenske navijače. Smučarski skoki pa sedaj v letošnji zimi najbolj vroča panoga. Celotna slovenska javnost sigurno pričakuje in tudi stroka od skakalne ekipe veliko. Vladni podcast GoSee. Pozdravljeni in dobrodošli v podcastu GoSee, ki ga za vas pripravljamo na Uradu Vlade za komuniciranje. Začenja se eden izmed največjih športnih dogodkov na svetu, zimske olimpijske igre v Milani in Cortina d'Ampezzo, ki bodo v središče postavile šport, odličnost, spoštovanje in prijateljstvo. Na letošnjih igrah bo predvidoma nastopilo 38 slovenskih športnic in športnikov. Slovenija je bila vedno zelo uspešna in v samem vrhu po številu olimpijskih medalj na prebivalca. Naši športniki so na zimskih olimpijskih igrah za samostojno Slovenijo doslej skupaj osvojili 24 medalj in pričakovanja so tudi tokrat visoka. No, prednost teh iger pa je tudi to, da so v bližini Slovenije, zato bodo številni slovenski navijači športnike prišli podpirati tudi v živo. In tudi tokrat bodo lahko športne uspehe slavili v slovenski hiši v Cortini. Ta bo odprta za vse in ne bo le prostor druženja in navijanja, ampak bo pod znamko I Feel Slovenija povezovala šport, gospodarstvo, turizem, kulturo in diplomacijo. In kaj olimpijske igre pomenijo za naše športnike in kaj za promocijo in prepoznavnost Slovenije v svetu. O tem bomo danes govorili z dvema gostoma. V nadaljevanju se mi bo pridružil Matic Švab, poslovni direktor Olimpijskega komiteja Slovenije. No, najprej pa v studiu pozdravljam vodjo slovenske reprezentance na zimskih olimpijskih igrah Milano Cortina, gospoda Blaža Perka. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Za začetek morda, a nam lahko predstavite slovensko olimpijsko reprezentanco, ki nas bo zastopala na zimskih olimpijskih igrah? Z veseljem. Na olimpijske igre potujemo s približno 38 športniki, skupaj bo reprezentanca štela nekaj čez 100 posameznikov in posameznic. Nastopili bomo v alpskem smučanju, biatlonu, smučarskem teku, smučarskih skokih, deskanju in nordijski kombinaciji. V alpskem smučanju se moški in ženski del vsak na svojem prizorišču, se bodo borili vsak na svojem prizorišču, ženski del v Cortini, moški pa v Bormiju. Nastopili bomo v moškem delu in ženskem delu tako v hitrih kot tehničnih disciplinah in v ženskem delu tudi v ekipni kombinaciji. To pomeni ena predstavnica v smuku in druga v slalomu. V biatlonu, ki bo na sporedu v Anterselvi, na drugem prizorišču, bomo imeli tako moško kot žensko ekipo, skupaj 9 športnic in športnikov. In program biatlona je razpotegnjen čez celoten potek iger in tudi tam pričakujemo kar zanimive boje. Ne nazadnje imamo že dvakratnega medalista v ekipi in tudi štafete so tiste, kjer se lahko visoko uvrščajo naši tekmovalci in tekmovalke, tako da bo zelo zanimivo. Smučarski skoki pa sedaj v letošnji zimi najbolj vroča panoga. Celotna slovenska javnost sigurno pričakuje in tudi stroka od skakalne ekipe veliko, tako ženski kot moški del. Na teh igrah prvič naj omenim, da ni ekipne tekme v moški konkurenci, ampak je mešana ekipa, so pa na sporedu super ekipna tekma, to pomeni, da 2 skakalca po 2-krat skačeta. Tako da to je ta razlika od prej, zato tudi mogoče za nekoga presenečenje, da bo v moški ekipi bodo 3 skakalci in v ženski pa 4 skakalke. Tako na veliki kot srednji skakalnici in tam res pričakujemo največ priložnosti za najvišja mesta. Tekme se bodo odvijale v Predacu, kar je tudi zelo blizu Slovenije, tako da menim, da bo kar veliko gledalcev. Potem imamo v dolini Val di Fiemme oziroma v Tezeru smučarske teke, nordijska kombinacija v kombinaciji skokov in tekov, se pravi skoki v Predacu in v Tezeru teki. Tukaj imamo na tekaškem delu nekoliko manj
izkušeno ekipo oziroma z manjšimi pričakovanji glede na dosedanje rezultate, ampak kljub temu gremo tja z močno ekipo, z številčno ekipo, 7 športnic in športnikov in pa 2 nordijska kombinatorca. Potem pa še deskarji, tudi tukaj smo bili zelo uspešni v preteklosti. Deskarji pa bodo nastopali v oddaljenem Livignu in tam bomo imeli ekipo v paralelnih disciplinah, tako moško kot žensko. V obeh konkurencah smo že osvajali kolajne in upajmo, da bodo izkušeni olimpijka in olimpijci tudi za te igre pripravili kakšno presenečenje. In mislim, da sem vse povedal, ja, da je to. V Milanu ne bomo imeli svojih predstavnikov, na ledu žal se niso uspeli kvalificirati tako ne na drsalnem programu kot na hokeju, tako da tam ne bomo nastopili, na drugih prizoriščih pa smo prisotni. Zdaj ste našteli kar veliko stvari, ampak že v prvih dneh, po otvoritvi se nekako obetamo, so na sporedu tekme, kjer bi lahko naši tekmovalci posegli po najvišjih odličjih, ne? Ja, v bistvu že takoj štartamo z disciplinami, kjer so pričakovanja velika, kot so že omenili skoki, v Predacu že takoj štartajo ženska tekma, naslednji dan po otvoritvi. Na sporedu bo tudi moški smuk, potem naslednji dan ženski smuk, potem moška skakalna tekma in v času kulturnega praznika že tudi deskarji. Tako da ja, že takoj se začne zelo, zelo intenzivno in pričakujemo dobre rezultate takoj na začetku. Zdaj nehvaležno, ampak verjetno pričakovano vprašanje. Imate kakšne izračune pričakovanja, recimo vi osebno, koliko medalj bi lahko odnesli s tokratnih zimskih olimpijskih iger? Ja, se je malo floskula, neprijetno vprašanje, ampak dejansko je tako, da mi vedno delamo pripravo na vsake igre, kje imamo možnosti in koliko imamo možnosti, da se medalje osvoji, če so ali niso, je pa seveda odvisno od športnikov, dnevne forme in pa včasih tudi kakšnega kančka sreče. Tako da tudi iz teh iger sem prepričan, da bomo prinesli medalje, koliko ne bi napovedoval. Moje osebno prepričanje je, da na olimpijskih igrah na podlagi vseh dosedanjih izkušenj medalje osvajajo izkušeni tekmovalke in tekmovalci, tako da tam lahko pričakujemo največ. Izkušeni pomeni tisti, ki so na igrah že bili in že bili deležni teh pritiskov, ki so vseeno nekoliko drugačni, kot so pa pritiski na tekmah svetovnih pokalov in tako naprej, in na to moraš biti pripravljen. No, sodelovanje na olimpijskih igrah je zagotovo eden od vrhuncev kariere vsakega športnika, športnice in verjetno je že sama uvrstitev na tako tekmovanje svojevrsten dosežek. Kako zahtevni so kriteriji, da se športniki sploh lahko uvrstijo? Definitivno so to veliko športnikov ali pa večino vsi pove, da so to sanje vsakega športnika, da enkrat v karieri nastopi na olimpijskih igrah. Zdaj, verjetno je vprašanje namenjeno kakovostnim kriterijem. Bi pa sam rad še dodatno pojasnil, olimpijske igre imajo nekoliko poseben značaj, ne zgolj zasledujejo nekaj izhodišč, sigurno je kakovostni vidik tisti, se pravi, na olimpijskih igrah morajo in nastopajo najboljši športniki v športih, ki so na programu. Poleg tega pa se zasleduje tudi vidik univerzalnosti, se pravi, da na igre pridejo nastopati tekmovalci iz vseh držav sveta in pa se pravi enakopravnosti spolov. Tudi ta vidik je zelo pomemben, skratka tukaj je želja, da je približno polovica ženskih športnic in pa moških športnikov. No in temu so nekoliko prilagojeni tudi kriteriji Mednarodnega olimpijskega komiteja, ki vse te vidike upoštevajo, zaradi tega so določene omejitve navzgor in tako naprej. Kakovostni vidik pa je tisti, ki ga potem na koncu v bistvu določi vsaka država posebej. Skratka, športniki na tekmovanjih pred začetkom iger, najvišjih tekmovanjih najvišjega ranga, dosegajo točke, rezultate za dosego kvot na državo. Te kvote pa potem zapolnijo države same, se pravi tudi Slovenija z svojimi kriteriji kakovosti. In ta kakovostni kriterij potem seveda zahtevnost je odvisna tudi od konkurence, ki ga imaš v državi.
med drugimi športniki in pri nas si lahko predstavljamo, da je znotraj nekaterih panog konkurenca izjemna. Je pa seveda odvisno od generacije do generacije, tako da na ta način se potem tudi zahtevnost veča, ne. Če sem malo če se malo pohecam, če imaš smolo, da si rojen v res močni generaciji, potem so ti kriteriji bistveno težji kot v primeru, da je generacija nekoliko manj dobra in tako so tudi potem kriteriji zahtevni in so pa vsekakor na najvišjem nivoju, kar je možno. No in Slovenija se uvršča kar visoko, ne, glede na število medalj, ki jih je osvojila na olimpijskih igrah, na zimskih olimpijskih igrah, glede na število prebivalcev. Zdaj od leta 1992 24 medalj, 4 zlate, 8 srebrnih, 12 bronastih. Kaj kažejo podatki? Ja, Slovenija je seveda ta vidik upoštevanja velikosti narodov pa kolajn vedno pri vrhu, bomo rekli znotraj top 3, top 5 držav. Tukaj navadno prednjačijo tudi po tem kriteriju skandinavske države, Norveška je vedno v vrhu z medaljami glede na prebivalca, pa tudi absolutno, medtem ko v absolutnem štetju teh držav se uvrščamo tam okrog 15. mesta, absolutno število medalj na državo, ampak vsi nam priznavajo zelo veliko uspešnost glede na majhnost nacije, ki jo imamo, in pa tudi glede na veliko je teh primerjav. Ena od njih tudi recimo primerja bruto družbeni proizvod v povezavi z doseženo medaljo, ki spet kaže na neko podlago, ki jo lahko neka nacija ima, da doseže. In tukaj smo vedno čisto v vrhu, ne, med prvimi 3. In verjamem, da bo tudi tukaj podobno na teh igrah. Omenili ste že prej številna prizorišča, razpršena prizorišča. Kako je to za vas zahtevno, recimo z nekega organizacijskega vidika? Ja, v bistvu so te igre prvič tako razpršene, vedno smo bili navajeni na recimo 2 oddaljeni lokaciji zadnjih iger. Tukaj pa prvič, da je toliko prizorišč in z organizacijskega vidika je zato kar zelo zahtevno. Treba je organizirati reprezentanco tako, da ima na vsakem od teh prizorišč pogoje, bomo rekli, optimalne, če ne idealne, ali pa vsaj minimalne standarde, ki jih lahko zagotovimo, kajti tudi govorimo o pogojih spremljevalnega osebja, namestitvenih pogojih, transportnih pogojih in tako naprej. In ker so tudi omejitve pri teh pogojih, ki jih določa Mednarodni olimpijski komite, ki razporeja možnost akreditiranja oseb in tako naprej, je tukaj res zahtevna matematika vse zložiti po takih razmerah, kot jih imaš v reprezentanci. Samo za primer, da si lažje predstavljamo, že dodeljeno število, ne vem, sob, postelj v neki olimpijski vasi oziroma hotelu, kjer bodo bivali, je potem odvisno tudi od razmerja spolov, in če se ti to razmerje ne poklopi, imaš potem težave. No, to tak plastičen primer, no, in potem, kje bodo nastanjeno zdravstveno osebje, ne, odvisno potem, kakšne potrebe so tam, ali so potrebe po zdravstvenem osebju v stalnem ali občasnem in tako naprej, kajti razdalje med prizorišči so tako velike, da je težko recimo enemu dnevu zagotoviti prisotnost na tekmah, ki potekajo hkrati ali pa ena za drugo, kajti enostavno se ne bo dalo ujeti, ne. Prevozna sredstva so planirana oziroma so določena za po cesti, nimamo helikopterjev, da bi se to lahko dogajalo hitreje, hvala Bogu, ne, ampak to pa prinese potem zelo veliko težav in zelo zahtevno organizacijo, no, tako da tukaj tudi mi vstopamo v nekaj novega, ampak kot kaže, smo nekako na pravi poti. Je to torej eden izmed v bistvu največjih izzivov na teh olimpijskih igrah, da boste lahko športnikom zagotavljali tako nemotene priprave oziroma treninge, kot tudi tekmovanja potem? Vsekakor je to en od zelo pomembnih vidikov. Mi smo se tudi na ta način že kar nekaj časa pripravljamo na to organiziranost v času iger in meni osebno se zdi, da nam bo uspelo, no. Je pa upajmo, no, da nam kaj ne zagode vreme, kajti tudi ta vidik potem na samem transportnem delu lahko zelo zakomplicira stvari, in pa na drugi strani, da bodo tiste stvari, ki jih zagotavlja organizator,
pripravljene do te mere, kot jih načrtujejo oziroma obljubljajo. Številni dejavniki torej, ne? Ja, tako da dokler se igre ne začnejo, držimo pesti, da bo vse v redu, potem pa se bomo znašli tako kot vedno. Kako pa poteka življenje recimo v Olimpijski vasi? Se spomnite kakšne zabavne anekdote iz preteklih let morda? Olimpijska vas je v bistvu zelo pomemben vidik olimpijskih iger. Že prej sem omenil ta vidik univerzalnosti in tako naprej. In olimpijske igre so res dogodek, kjer poleg športnih uspehov slavimo tudi v bistvu harmonično sobivanje vseh športnikov in vseh ostalih predstavnikov, ki so zraven v skupni olimpijski vasi, kjer se družijo skupaj, živijo pod istimi pogoji in saj za športnike, ne glede na to, kakšnega ranga, kakovosti ali pa slave prihaja tja, jim je olimpijska vas vedno en tak lep del iger, ki si ga zelo, zelo zapomnijo in radi obiščejo. Tudi največje svetovne zvezde vedno z veseljem pridejo, čeprav je včasih tudi tako, da te največje zvezde, se tudi imamo kakšne take, ampak bivajo potem kdaj tudi izven, ampak se vedno udeležijo tudi obiska in pridejo radi pogledati, ker tam je posebno okolje, poseben režim, športniki so res, za njih je poskrbljeno na način, da imajo prostor, mir in svobodo, ni prisotnosti medijev, lahko so sproščeni znotraj drugih športnikov in to je ena taka res lepa izkušnja in lepo za videti. Zdaj, prej sva govorila o prizoriščih, tudi olimpijske vasi na teh zimskih igrah žal ne bodo na tak način, da bi bila ena, pa potem razpršenost med prizorišči, kajti razdalje so enostavno prevelike in bi bilo to prezahtevno, zato so tudi olimpijske vasi, jih je več, tako da žal bodo tudi tukaj športniki prikrajšani za tisto res izkušnjo sobivanja z kolegi iz drugih panog, ker ti glavnem so postavljeni tako, da so panoge, ki skupaj nastopajo, tudi skupaj v teh vaseh in nekatere vasi so tudi organizirane znotraj hotelov, pa je sam režim tak, tako da je v bistvu tukaj prilagojeno, da so igre bolj racionalne tudi z tega vidika, kajti te igre so bile nastavljene, da ne bo veliko nove infrastrukture in tako naprej, ampak ta vidik potem izpade. Bomo videli, kako bo izgledalo. Osebno menim, da je to zgubijo čar igre, ampak z vsemi temi drugimi izzivi drugače ni šlo. Zdaj pa, kot ste mi vprašali glede izkušnje, mi je zdaj vmes, sem se spomnil ene, sicer je daljna pa iz letnih iger. Leta 2008 v Pekingu sem bil slučajno prisoten, tam je bila res velika olimpijska vas, v njej so bivali vsi tudi svetovni zvezdniki in tako naprej. In vas je bila tako velika, da smo v bistvu iz prostorov, kjer smo bivali do jedilnice, kajti tam je vedno organizirana skupna jedilnica, potovali s takimi manjšimi avtobuski, kajti je bila razdalja tako velika. In sem bil slučajno na avtobusu prisoten, ko sta dva športnika hrvaška, rokometne reprezentance, zagledala na avtobusu, namenoma brez imen, enega res velikega svetovnega zvezdnika, res tazga, ki se je mogel otepati slikanja in fotografiranja teh tako imenovanih selfijev, in sta pristopila do njega in sta rekla, če bi se lahko slikali, oziroma če bi lahko pravili slikanje, in je bil za, in potem je pač rekel, kako se naj postavijo, in sta mu dala fotoaparat in sta rekla, če bi on lahko njiju slikal na sedežih v avtobusu. Bilo je res zabavno, tako da je cel avtobus se zabaval na ta račun, sta bila kar navihana, rokometaša. To je taka prigoda, takih stvari, ki se zgodijo v olimpijski vasi, je veliko, kajti tam res zgubijo športniki tisto zadržanost, tudi te največji, in je res prijetno. Zdaj, ko to omenjate, zdi se, da te vrednote olimpizma res živijo v olimpijski vasi, če jih že morda nekje drugje na prvi pogled ne bi zaznali. Torej prijateljstvo, odlično spoštovanje. In tudi v jedru samega olimpizma je, da šport lahko prispeva k boljšemu in pravičnejšemu svetu. Zdaj, kakšen je ta pomen olimpijskih iger v današnjem času?
Drži, tako kot ste rekli, olimpijske igre imajo ta namen, ki je višji kot zgolj športni, in na ta način skušajo, pa tudi predvsem zaradi pozornosti, ki so jo deležni, pokazati, da se da tudi drugače. Se pravi, da se da kljub sporom, konfliktom in tako naprej, vseeno sobivati v nekem harmoničnem okolju in v bistvu šport kot platforma, na kateri se vsi nekako zberemo in gojimo samo šport, brez drugih nekih konfliktnih situacij in tako naprej. In dejansko se to dogaja, ne. Je temu tako, tudi če se na igre prihaja v času kakšnih geopolitičnih situacij, ki potem na samem prizorišču ne bi pričakoval, da bo tako mirno. Že v Parizu je bilo tako. Drži pa, da se tudi olimpijski komite, Mednarodni olimpijski komite zaveda te pozornosti, ki jo igre imajo, in nevarnosti, da bi takrat izbruhnili kakršnikoli konflikti, ki ponavadi ali pa vedno pridejo od zunaj, nikoli od znotraj. Jaz še nisem bil prisoten, da bi od znotraj se začele kakšne stvari, ampak bolj od zunaj. In skuša ohranjati čisto to okolje, čisto v smislu brez politične agitacije, kakršnih koli političnih gest. To ne pomeni, da športnikom prepoveduje imeti lastno mnenje, vendar vztraja in pazi, da se ta mnenja ne izražajo na športnih prizoriščih. Skratka, športna prizorišča, olimpijska vas, olimpijska prizorišča ohranja čisto in tukaj res pazi na to. In na ta način se stvari speljajo, ne, brez nekih konfliktov, kot sem rekel. In to je v bistvu namen, no, da se da pokazati, da se tudi drugače. Včasih je to zmeraj bolj zgleda, da je to lahko neka utopija, ne, ampak se da. Ker ljudje na koncu pokažejo, da se da, ne. Samo realnost je druga in dostikrat se je že pokazalo, da je zadnje igre zimske že kar med igrami, oziroma takoj, ko se zaključijo, se po svetu pozabi na mir in se nadaljujejo konflikti drugje. Ampak še vedno, vsaj moje osebno prepričanje, je pomembno, da ohranimo neko okolje, kjer se da pokazati, da se da drugače. Sej to ne pomeni, da bodo to rešili vse težave, ampak da se. Ker tudi politiki, ki prihajajo na igre, so v drugačnem, drugačnem razpoloženju in so mogoče drugače pogledajo na svet in mogoče se na tak način tudi kakšen konflikt prepreči. Za konec samo še na kratko. Olimpijske igre bodo resnično blizu Slovenije. Kako pomembno je ta podpora navijačev v živo? 100%, ker zdaj kar nekaj časa so bile olimpijske igre kar oddaljene od Slovenije in navijači dajo tisto energijo športnikom, ker vidijo, da je prisotnost, nevidna energija, kaj ne rečem. In verjetno tudi domači, ki bodo lahko prišli lažje na prizorišča kot pri prejšnjih, bodo dali tisto dodatno tisto kapljico energije, da bo mogoče na ta način lažje tudi njim doseči tiste rezultate. Absolutno navijači vabljeni na prizorišča, so blizu, da se sicer nekoliko bolj naporno, ampak tudi v enem dnevu speljati ogled kakšnih tekem in vsi vljudno vabljeni na tekmovališča. Gospod Perko, najlepša hvala vam, veliko uspeha vam in reprezentanci seveda. No, v nadaljevanju pa bova z Maticem Švabom govorila tudi o tem, da so športniki pravzaprav najboljši promotorji Slovenije. Hvala. Najlepša hvala. Hvala lepa za vabilo. Gospod Matic Švab, poslovni direktor Olimpijskega komiteja Slovenije, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Slišali smo že, da so olimpijske igre veliko več kot le športni dogodek. So priložnost za promocijo naše države, za tkanje novih vezi in zato je tako zelo pomembno, da imamo tudi na teh olimpijskih igrah slovensko hišo, ki bo odprta vse od začetka pa do konca olimpijskih iger, torej od 6. do 22. februarja. Otvoritev, torej uradna otvoritev, pa bo 8. februarja na državni kulturni praznik, Prešernov dan. In kaj lahko pričakujemo takrat?
Ja, mogoče, če se najprej dotaknem tega prvega vašega vprašanja. Ja, Olimpijske igre so seveda največji športni dogodek na svetu, so pa postale tudi zelo pomembna poslovna platforma, ki jo Nacionalni olimpijski komite in pa države zelo dobro izkoriščajo. Tam je zelo veliko pomembnih ljudi iz sveta gospodarstva, iz raznih političnih voditeljev, seveda tudi drugih predstavnikov in je seveda to idealna priložnost, da se izkoristi za promocijo države in zelo smo veseli in se na tem mestu tudi zahvaljujemo Vladi Republike Slovenije za podporo, da smo lahko že v Parizu pripravili res odlično slovensko hišo in to sedaj še dejansko nadgradili in izbrali za lokacijo Cortina d'Ampezzo, ki je že sama po sebi res eno pomembno mesto, je tudi dejansko v imenu olimpijskih iger in tam bodo najbolj pomembne hiše alpskih držav, kot so Italija, Avstrija, Nemčija in seveda tudi Slovenija. Slovenska hiša bo v samem centru mesta, odprta za javnost, praktično za vse slovenske navijače. In pa ja, 8. februar, to je kulturni praznik na eni strani, na drugi strani smuk za ženske v Cortini z našo odlično Ilko Štuhec in pa seveda v večernih urah potem tudi odpremo uradno slovensko hišo. Seveda se pa nadejamo odličnih rezultatov naših športnikov že dan prej, ko bomo spremljali Miho Hrobata in ekipo v moškem smuku in pa seveda zvečer navijali za Niko Prevc na mali skakalnici. Tako je, že z gospodom Perkom smo omenili, že ob začetku se bo dogajalo zelo veliko in bo pestro, ampak dogajanje bo v slovenski hiši ves čas, kot sem rekla, od začetka do konca. A nam lahko izpostavite še kakšne programske vrhunce? Ja, v bistvu pač slovenska hiša deluje kot platforma in je v bistvu dejansko na voljo za različne dogodke, ki jih organizirajo različni partnerji, bodisi slovenske hiše, bodisi so to organizacije, ki sodelujejo z državo. Tako bo Spirit pripeljal v bistvu eno gospodarsko delegacijo, STO bo imel zelo pomemben dogodek za turoperaterje, pripravljamo en lep dogodek z Ministrstvom za kulturo, predstavlja se bo Ministrstvo za kmetijstvo na drugi strani, seveda tudi obiski naših najbolj pomembnih ministrov, upamo tudi seveda predsednika vlade, tako da ja, zelo veliko enih dogodkov, na drugi strani tudi dogodki partnerjev slovenske hiše, sponzorjev Olimpijskega komiteja Slovenije, to so zelo ugledna podjetja, ki bodo pripeljala kar veliko pomembnih ljudi v samo Cortino, seveda pa tudi se veselimo obiskov vseh športnikov, tistih, ki so člani olimpijske reprezentance, ki odhajajo sedaj na igre, pa tudi tistih, ki so nas v preteklosti razveseljevali. Zelo smo veseli, da je ambasadorka slovenske hiše, najboljša slovenska smučarka, najboljša slovenska športnica Tina Maze, da bo tam kar veliko tudi ostalih odličnih športnikov in pa športnic, ki so povezani bodisi z zimo, bodisi s samim olimpizmom. Ko ste ravno omenili, Tina Maze je ambasadorka slovenske hiše, to je dvakratna smučarska olimpijska prvakinja, najuspešnejša slovenska športnica vseh časov. Kako bo vpeta v sam program slovenske hiše? Ja, Tina Maze je v bistvu že sama po sebi kot ambasadorka izjemno pomembna, zato ker je dejansko ona del svojega življenja zdaj preživela tudi v Cortini. Moramo se zavedati, da če si olimpijski prvak v smučanju, imaš res posebno mesto. Cortina bo gostila ženske tekme svetovnega pokala, kjer je zmagovala tudi že Tina Maze. Prav tako je izjemno poznana v svetu seveda olimpizma, zelo jo ceni predsednica Mednarodnega olimpijskega komiteja in pa tudi vsi ostali. Bo pa Tina seveda vpeta, ker bo tudi naša gostja na določenih dogodkih, z nami bo skupaj na otvoritvi slovenske hiše in pa še na nekaterih projektih. Skupaj pripravljamo tudi en zelo lep projekt, da bo Tina Maze skupaj z nami in z ekipo Botrstva v športu Zvezo Anite Vulin pripeljala na olimpijske igre tudi 14 otrok, ki se drugače tega ne bi mogli privoščiti. Tako da se je zelo lepo upela in smo zelo hvaležni, da je tudi Tina z nami. Težko bi si želeli boljšo ambasadorko, ne? Mislim, da ni boljše ambasadorke v Sloveniji za ta projekt, nedvomno ne, za olimpijske igre v Cortini, tako da ja, smo res veseli. In slovenska hiša, kot ste omenili, ne bo samo prostor navijanja, ne bo samo prostor, kjer se bo proslavilo odličja, ampak bo pravzaprav neka Slovenija v malem, ne? Tudi prostor za diplomacijo, za sklepanje nekih gospodarskih povezav in tako naprej, ne? Ja, v Parizu smo v bistvu naredili kar nekaj korakov naprej, prej smo imeli vedno slovensko hišo relativno malo in smo imeli predvsem seveda za neke manjše dogodke. V Parizu smo pa naredili korak naprej, zelo veliko je bilo določenih bilateralnih srečanj, zelo veliko je bilo dejansko tudi gospodarskih srečanj in podobno bo tudi v Cortini. Tukaj imamo to prednost, da so dejansko olimpijske igre najbližje nam v vsej zgodovini. Mislim, da je Cortina tudi celo bliže kot Sarajevo, tako da dejansko si v nekaj urah lahko priješ v samo mesto, narediš določene sestanke s svojimi ključnimi partnerji ali jih povabiš na olimpijske igre. In ja, smo zdaj v bistvu na izkušnji iz Pariza ugotovili, da je dejansko zelo veliko pomembnih ljudi takrat seveda v samem mestu in seveda mora Slovenija to znati izkoristiti, jih privabiti, pritegniti, pokazati, kaj seveda ponuja, bodisi na turistični platformi, bodisi na gospodarski platformi ali pa seveda tudi na politični in izkoristiti olimpijske igre tudi v tem oziru. Seveda so olimpijske igre prvotno športni dogodek, ampak tako, kot sem rekel že na začetku, so postale mnogo več od tega in je to pač fajn izkoristiti. Ja.
In Slovenija to nekako zna, ne? Zdaj, da gre pri Slovenski hiši za projekt širšega nacionalnega pomena, ste že omenili. Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport je prispevalo za kvalifikacije slovenskih športnikov 900 tisoč evrov, za izvedbo Slovenske hiše pa še dodaten milijon. In tukaj se vidi tudi ta podpora države temu projektu. Ja, absolutno. Podpora države je v tem primeru ključna, ker če se spomnimo samo olimpijskih iger, spet se grem nazaj v Pariz, je izjemno pomembno, da smo bili na odlični lokaciji. In enako je v Cortini, ampak za odlično lokacijo seveda potrebuješ sredstva. In Olimpijski komitej Slovenije sam teh sredstev ni imel, s podporo vlade, s podporo ministrstva smo do teh sredstev prišli in zdaj smo na odlični lokaciji. Slovenska hiša se nahaja v samem centru mesta, 100 metrov proč bo gorel olimpijski ogenj, 300 metrov proč so domačini Italijani. Že samo to govori o odlični lokaciji, ki je izjemno pomembna, in če imaš odlično lokacijo, te vidi ogromno ljudi. Če te vidi ogromno ljudi, je seveda tudi ta nek potencial, ne zdaj samo na nekih bilateralnih srečanjih, pa gospodarskih srečanjih, ampak v bistvu nagovoriš zelo veliko naših gostov in seveda z blagovno znamko Eiffel Slovenija, ki jo povezujemo s slovensko hišo, to jaz mislim, da kar dobro izkoriščamo in absolutno postavljamo temeljne, kako se Slovenija predstavi na največjih športnih tekmovanjih. Omenili ste, da vse je pod znamko Eiffel Slovenija in s tem sledite nekako že praksi iz Vancouvra, Pjongčanga in Pariza. Kakšne prednosti vse prinaša to, da se Slovenija oziroma Slovenska hiša predstavlja pod to enotno znamko na enem izmed najpomembnejših dogodkov za promocijo države? Ja, to je predvsem zelo ključno za to, da imamo v bistvu eno komunikacijsko sporočilo do vseh deležnikov, ki jih srečujemo tam, in ta del je izjemno pomemben, se je gradil čez mnoga leta olimpijskih iger, začelo se je v Vancouvru, sicer je Mednarodni olimpijski komitej tudi postal malo strožji glede te blagovne znamke, na žalost, ker jo smatra kot komercialno, ampak mi se še vedno trudimo, da jo maksimalno izpostavimo v sami hiši, tudi z nekimi omejitvami na zunanjem delu hiše, in tako bo tudi tukaj v Cortini, kjer se bo mimo naše hiše sprehodilo zelo veliko ljudi in bodo lahko spoznali Slovenijo. Seveda, ko bodo vstopili v samo notranjost hiše, bo pa Slovenija seveda predstavljena tudi skozi zelo lepe vizuale naše narave, lahko bodo preizkusili slovensko kulinariko. Tudi tukaj smo se potrudili, tako kot v Parizu, da boste seveda lahko preizkusili slovenske jedi, z nami bodo odlični jezerški, lahko se bo preizkusilo tudi slovensko vino, pivo, tako da bomo predstavili Slovenijo v malem tudi na olimpijskih igrah v bližnji Italiji. Eden od pomembnih vidikov Slovenske hiše je tudi sporočilo trajnosti. Kako se bo to recimo kazalo na arhitekturnem vidiku? Ja, ta trajnost je v bistvu kar pomembna in dejansko se kar veliko z njo ukvarjamo. Mi smo se odločili, da bo notranjost Slovenske hiše in pa tudi ta glavni zunanji gradnik les, slovenski les, tako da že naša ekipa že deluje na tem lesu, ga že obdeluje, in to bo ena zelo pomembna stvar, ki ga seveda lahko pripeljemo domov, in že samo tisto, kar je bilo lesa recimo na olimpijskih igrah v Parizu, se ga je potem uporabilo v drugih projektih in enako bo tudi tukaj, tako da ta del se nam zdi relativno pomemben. Seveda tudi trajnostno so olimpijske igre vedno malo vprašljive, ampak te, ki so v bližini Slovenije, so seveda za nas relativno ok, tudi dejansko prevozi, ne bo nekih avionskih prevozov in ostalih stvari, govorim za slovensko reprezentanco, bo ta del nekoliko lažji, drugače pa trajnost je seveda pomemben del ne samo slovenske hiše, ampak nasploh olimpijskih iger, ki se na tem zimskem delu trajnosti kar spopadajo z mnogimi izzivi. Kakšen organizacijski zalogaj pa je ta razpršenost lokacij morda? Ja, razpršenost lokacij nam, če se iskreno, ne odgovarja najbolj. Vsi bi si želeli, da bi bilo vse v bližini Cortine. Jaz osebno ne razumem čisto najboljših organizatorjev, da so tako razpršili vse skupaj in je logistično izjemno zahtevno. Že samo, če pogledamo naše odlične smučarske skakalce, bodo skakali v Predacu, ker je 2 uri do 3 ure proč iz same Cortine in zelo težko bodo tekmovalci prišli do same hiše, ker seveda ne smemo motiti trenažnega procesa. Zato smo se organizirali in bomo tam tudi pripravili slavje za njih, vkolikor se bo to zgodilo. Enako tudi v Bormiju, ker imamo tudi v bistvu 2 odlični ekipi, v Bormiju seveda fante z Žanom Krancem, z Miho Hrovatom in pa nedaleč proč v Livinju tudi naše odlične deskarje, ki so nas v Pekingu razveselili z 2 medaljama, in kolikor se bo zgodila medalja seveda v tistem koncu Italije, bomo tudi poskrbeli, da bomo seveda lahko glasno zaploskali našim športnikom. Torej dobro ste se organizirali, kljub temu, da bo srce v Cortini, ste poskrbeli, da ne bo nikjer manjkalo vzdušja ob morebitnih odličjih. Ja, v bistvu je bil to malo izziv. V Parizu je bilo iz tega vidika veliko lažje, ker je bila ena centralna točka, tukaj ne. Ampak moramo se prilagajati organizatorjem olimpijskih iger in na ta način smo se tudi zdaj v bližnji Italiji prilagodili. Bomo pa seveda videli, kako bo potem v prihodnosti, kakšna bo v bistvu prihodnost zimskih olimpijskih iger.
Kako pa se lahko meri uspešnost promocije države, recimo na olimpijskih igrah, ali skozi Slovensko hišo ali skozi neke druge aktivnosti? Ja, pač uspešnost države se nedvomno meri predvsem s številom samih dogodkov, ki jih organiziramo, s številom gostov, številom naključnih gostov, številom pomembnih gostov, ki so prišli. In na ta del smo bili v Parizu kar zelo ponosni, ker smo imeli zelo veliko pomembnih gostov, ki so prihajali v Slovensko hišo. Tukaj bo, jaz mislim, da relativno podobno. Imamo to srečo, da v samem središču Cortine bo tudi kar veliko gostov Mednarodnega olimpijskega komiteja, ki so zelo pomembni tako v politiki, kot v športni politiki, kot v gospodarstvu, zelo pomembni posamezniki. Enako tudi kar veliko pomembnih posameznikov Mednarodne smučarske zveze, zelo veliko partnerjev Mednarodnega olimpijskega komiteja in pa še drugih partnerjev olimpijskih iger. Tudi mi pripeljamo v samo Cortino kar veliko sponzorjev in pa zelo pomembnih podjetnikov iz same Slovenije. Tako da potem, ko to vse skupaj prepletemo in analiziramo po samih igrah, vidimo, kako so bile igre uspešne. Je pa seveda to veliko enostavneje, ko so igre v tvoji bližini, kot pa seveda, ko imaš igre, ne vem, sam se spominjam Južne Koreje, recimo, ali pa olimpijskih iger v Pekingu, Tokiu, kjer je vse daleč proč, ampak tudi tam se najdejo določene priložnosti, ki jih moramo seveda vsi skupaj izkoristiti. Tokrat so tudi bolj dostopne, ne, za slovenske navijače. Že naslednje poletne bodo precej dlje v Los Angelesu, ne, tako da to je odlična priložnost, da pridejo nekako navijati za slovenske športnike. Ja, absolutno. Odlična priložnost. Tukaj jih lahko še enkrat več povabimo, vse slovenske navijače. Imamo to srečo, da je vstopnic za smučarske skoke še kar nekaj na voljo, tako da naj pobrskajo na spletni strani, uradni spletni strani. Ob tem jih lahko tudi opozorimo, da vse nakupe naj opravijo na uradni spletni strani Milano Cortina, da ne bi padali v kakšno past preprodaje samih vstopnic. Ampak ja, je to res ena lepa priložnost, da si ogledaš olimpijske igre od blizu, da mogoče greš tja s svojo družino, s svojimi prijatelji in navijaš za naše odlične športnike. Za konec samo še to, imate mogoče še kakšen uporaben nasvet, poleg tega, da ne kupijo karte seveda na uradnih spletnih stranih, morda čisto z logističnega vidika? Ja, v bistvu je zelo pomembno dejansko, da se zelo dobro splanirajo samo pot. Moramo se zavedati, da bodo določene transportne poti zaprte. V primeru, ko boš imel vstopnico, se boš pripeljal na določeno parkirišče, tam boš pustil dejansko svoj avtomobil, svoje prevozne sredstvo in se potem odpravil naprej z uradnim prevozom. Tako da ta del bodisi ali so v Predacu, v Cortini, ali bodo šli na biatlon v Anterselvo, naj se zelo dobro pogledajo, zato da bo njihova pot čim manj stresna in da bodo čim lažje prišli do samega cilja samih olimpijskih iger, ker se moramo zavedati, da je kar nekaj teh prizorišč v dolinah, ki so težko dostopne in zaradi tega bo pač si potrebno vzeti kakšno uro več za sam transport, logistiko, kot je bilo to recimo v Parizu, kjer je podzemna železnica praktično rešila vse težave. Gospod Matic Švab, najlepša hvala za pogovor in želim, da bodo olimpijske igre uspešne, ne, tako na tekmovališčih, kot tudi pri promociji naše države v slovenski hiši. Absolutno, hvala lepa tudi vam za vabilo in se veselimo sodelovanja. Hvala. Hvala. Hvala tudi vam, poslušalke in poslušalci, da ste bili z nami in seveda držimo pesti za naše športnike. No, spremljate pa nas tudi v prihodnjih epizodah GoSee podcasta na priljubljenih aplikacijah za podcaste ali na YouTube kanalu.